Kako lepo je gostiti narodno-zabavne ansamble, ko je čas za praznike, če že tako vzamete tale veseli december ali pa še ne. Se mi zdi, da kar vsi pričakujemo nove skladbe, nove ideje, sveži zagon, kaj se bo dogajalo v letu 2019, že počasi imamo vprašanja. Dober večer, oddajo najviža spremljate, današnja bo zelo pestra. Do nekaj minut čez deveto kar nekaj odlične glasbe ponuja, prihaja ansambl Dar, prihaja Marjan Zgonc tudi z Mileno Vračko predstaviti novo skladbo. Med drugim bova govorila z Marjanom tudi o izdaji njegove zgoščenke. Alen vas pozdravi iz glasbene šole Klemna Rošerja. Začnemo pa z našimi glasbenimi gosti, ki jih že poznamo. Pred kratkim oziroma kakšno leto nazaj, če ne celo manj, so bili še takole v spremljavi legendarnega harmonikarja Šaleške doline Jožeta Šaleja. Danes so tukaj samostojno, ker si gotovo tudi zaslužijo vso pozornost. Mlado poročencema in družinski trio Pogladič. Ob strani šenki cip mosta.
različna. Naj vaji zakon viže dobri Bog, naj mnogo vama podari otrok. Dobro večer, oddaja Najvišja spremljate. Se mi zdi, da smo voditelji takšnih oddaj, ki so predvsem ljudske oddaje, ki se voditelji želimo čim bolj približati vam na drugi strani, še toliko bolj na meji tiste osebnosti, kam lahko gremo, ampak moram povedati, da družinski trio Pogladič snuje odlične zakone. Ja, najprej lep večer. Večer vsem gledalcem in gledalkim. Te lepe televizije gledane in tudi tebi žiga. Me veseli, ja, hvala, da vsakič takole pozdrave namenite tudi mojima staršema. Ja, to me pa zelo veseli, da jih tudi zdaj pozdravim, ne, ker vidim, da zakon drži, ne, odkar smo mi dva z Milanom igrala. Drži, čeprav v pesmi pravite mnogo otrok, za enkrat je še sam eden, je pa res, da ma, si je mama zdaj mačka omisla. A mačka? Ja. Tako, mucko. Ja. Koliko let ste že zdaj takole skupaj? Ja, v takšni li zasedbi, kajte ona dva sta že igrala prej pred meno, jaz sem se pa leta 95 pridružila in smo kot družinski trio Pogladič v taki sestavi. To se pravi že kar 23 leto. Zelo lepo. Mislim, kar zgled tudi slovenskim družinam. Ja, to je po naključju nastavilo, sedaj pa opažamo, da je to ena lepa tradicija, lep tak zgled družinam. Opazili smo tudi trend povečanja teh družinskih zasedb, kar je tudi lepo, ne, da se ena tradicija v Sloveniji ohranja. Ne. Ste vedno nasmejani, čuti se ta družinski duh. Je res tudi, Franc, da vokali dobro skup pašejo, če je družina na kupu, kar se tiče ansambla? Ja, jaz bi rekel, da morajo kar pasati skup. Nekaj prej, bi rekel, po 23 letih, ne? Ker se tako, kar smo že prepeli, more, no, mislim, pasati. To pa tudi. Prej sem jim pa že tako pel v zibelki. Lepo. Tako da sta dobila že pomen glas. Ne? Odajo sem začel s spominom na vašega dobrega prijatelja, s katerim še zdaj ustvarjate, Jože Šalej. Ja, še delate kaj skupaj? Še sodelujem in naš zvesti prijatelj in kako tudi zelo lepo pozdravljam. Pozdravljamo tudi vas, gospod Šalej. Pridite še kaj pozdraviti, oddajo Najvišja, sicer naslednja skladbica, pa ni o vašem soimenjaku. Dani, vsi smo s tabo zbrani in če je kak Dani, dober večer tudi vam. Vsak si zbere svoj poklic, tisto, kar ga veseli. Meni všeč je kamion, da nekdo si rekel ti. Za volan sem zavihtel, ko izpit roka si imel. In po svetu s kamionom hitro podrvel. Dol po Jugoslaviji, gost lesa razvozni si. Pot lepate na zahod, je vodila tvoja pot. Kraje mnoge si spoznal in izkušnje si nabral. Kar na enkrat si prevoznik pravi res postal. Dani, Dani, si smo s tabo zbrani. Čeprav bilet ne moramo zid, lahko pomagamo jih šte. Dani, Dani, si smo s tabo zbrani. Za vsako leto spimo ga, ko začekali dva. Še vidno ti garaž, mnogo novih je idej. Si zagna še kar naprej. Ženka stavo je sedmi in račune vodi ti. Da prihodki in odhodki so poštivani. Še kraljica z Anglije, risbo zna prav dobro te. Avstrija in Nemčija, Belgija, Holandija. Dvoji Audi so posod, vsak se pelje svojo pot. Saj razmažajo po svetu širnem kot dobrot. Dani, Dani, si smo s tabo zbrani. Čeprav bilet ne moramo zid, lahko pomagamo jih štet. Dani, Dani, si smo s tabo zbrani. Za vsako leto spimo ga, ko začekali dva. Dani, Dani,
Družinski trio Pogledič se družijo z nami v tokratni oddaji Najvidža. Kolikrat Danijo poznam, vem, da so sami fajn moški, sicer pa v katerem Danijo pa tale Viža poje? To pa v našem najboljšem kolegu, ne? Pa to je šef od našega Milana, ne? Aha. Ja. Kdo je ta šef? Ja, to je moj šef, ne, ampak je Milano šef, ne, to je pač, boš kar sam Milan te povedal, predstavo te svojega šefa, ne. Ja, predi bliži. V redu? Ja, to je pa znani prevoznik, ne, tam tudi jaz delam v logistiki, prevažamo tovor po celem svetu, po celi Evropi. Ste se hoteli njemu malo prekupiti s tole Vižo, glede odsotnosti ansambla? Ne, to je čisto spontano tudi postala melodija, njemu namenjena za 60. rojstni dan, ne. In tudi ostale osebe z imenom Dani se je videl tudi v tej skladbi. Marsikdo me je že poklical pa rekel, wow, super, to je pa en komad za mene narejen. Ne? Odlično. V bistvu pa opisuje mojega šefa, ki ga tudi lepo pozdravljam. Skladba je pa bila narejena za njegovih 60. Je kar nekaj ljudi bomo danes očitno pozdravili, pa dajmo pozdravče podmladek družinskega trija Pogledič. Peta Korenjaka, leto starejša, se mi zdi, da smo se lani videli. A se me spomneta? Usi me stresu? Ja. Ja, se spomniš. Ja. V redu, pa si res malo višji? Mogoče. Koliko si zdaj v višino? Si se kaj zmeral? Tam 150. Imet je že? Anej. In Monja. Ja. Simonja, ne? Ja. Ja, ženske imene si bolj zapomnen, ne vem zakaj. Ja, fajn kikljico imaš, kdo pa ti tole ureja garderobo? Mami. Mamica, seveda. Zakaj sta vidva pravzaprav danes prišla? Da bomo skupaj z dedijom, stricom, mami, skupaj zaigrali eno Vižo. V redu, a tale trobenta tudi drgač fajn dela? Ja, dela. Daj pokaž, da vidimo, če to res deluje. Kjer tam? Pa tam? Pa A. Fantastično. K one vilčke. Imaš doma? Moraš pisati Miklavžu drugo leto. So tudi na A, se mi zdi, da oglašene. So, to boste vi vedeli. So. Oglašene na A. Ja, v redu. A vam je ponos takole stati ja, na odru? Ja, zelo ponosen sem, ne, da grem na vnuki po naših poteh, ne. In res je to lepo. Odlično. In smo tole zdaj, a ste razmišljali, da tole ne bo dolg več trio, ampak da se bo malo zasedba razširila? Ja, vse smo že razširjeni, ne, tako da. Aha. Ne problem, ne. Prav, ime ostaja smo, isto. Bo zdaj bo predraga slavljenca, ker to skladbo smo pa zdaj čisto na frišno posneli, ne. Odlično. Uživajte, družinski trio Pogledič in podmladek. Ostani ta zdaj zraven.
Alen Štuk Srebre iz glasbene šole Klemna Rošarja se nam kmalo pridružil v studiu. Sledi krasen video spot, sicer pa družinski trio Pogledič ostajajo tudi v naši družbi. Glasba gotovo ostaja in veseli me tudi sodelavce oddaje najviže, da se lahko takole z videoposnetki ob določeni viži tudi spomnimo spomina oziroma na legendarnega godca Francija Zemeta. Letošnje leto ga je vzelo, med drugim smo se ogledali pravkar zadnjo posneto vižo, sicer pa je družinski trio Pogledič, ki ostajajo v naši današnji družbi, pa lahko brez problema še kakšno ob koncu oddaje rečemo na to temo. Predraga starša skladba, ki so jo na zadnji v živo prejle zaigrali, je bila tudi njemu namenjena, se pravi njemu spomin. Oddajo pa nadaljujemo z mladimi kandidati iz glasbene šole Klemna Rošarja danes. Alen, zanimiv primek imaš, daj mi še enkrat povej. Srebre, Štuk. Štuk, Srebre? Ja. Odlično, a v takšnem vrstnem redu, Srebre, Štuk, želiš? Ja, veliko vrat. A si v redu? Ja. Imaš kaj treme? Ne. Pa čist nač. Kar nekaj let že takole harmonko igraš? Ja, že 4 leta. A toliko, kaj je tale prijateljica stara? Ne, tudi eno smo pri nas posojili za eno leto. Aha, v redu. Ni pogosto, da vidimo harmonko rumene barve? Koliko pa, da je to nanesel tak? Ja, tako sem si izbravil. Odlično, fajn izstopaš. A če bi imel narodno nošo, bi pol tukaj dol rumene ruce visele, da bi bil v stilu? No, niti ne. Dej povej, kakšna glasba ti je kaj všeč? Slakova. Aha, izbiraš narodno zabavno? Ja, Modrijano pa
A si bil letos na Noči Modrijanov? Ne. Si jo boš zdaj pogledal, v začetku januarja se mi zdi, da bo predvajana. Jo bom. Ne boš nič zamudil. Sicer pa danes si prišel zato, da nam kaj v živo zaigraš. Rekel si, da izbereš Lojzeta Slaka? Podakla. Ma, kar začnimo. V redu. Alen Štuk Srebre iz glasbene šole Klemna Rošarja, Podekle in priredba Slaka. Odlično, Alen Štuk Srebre iz glasbene šole Klemna Rošarja je z nami. Fajn je tole bilo. A si ponosen na sebe, ko takole prideš na televizijo že, pa zaigraš gledalcem? Ja. Je že kar dosežek, a ne? Ja. Kjere pa še imaš ostale? Kaj, neke diplome si v začetku daje mi pravo, da imaš? Ja, imam 3 diplome. Aha. In kje si kaj dobil? Kam si kaj šel se pokazati? Sem že ful veliko nastopil, že kje drugje. Aha, kje, tudi za mejami Slovenije? Ne, aha, tudi v redu. Slovenije. Drugač pa verjetno daleč stran od tvojega kraja, ki je Prevalje. Ja. Tam kakšno tudi osnovno šolo hodiš? Ja, tudi. A ti je bolj všeč glasba in športna vzgoja? Kar boje, isto. Aha, v redu, sem hotel zdaj vprašati, zakaj. Kaj pa matematika? Tisto pa niti ne. Tisto pa niti ne. Gledali smo Hermonko, Zalko, našo kamermanko, zanima, kaj je noter narisano. Se mi zdi, da je neka zanimiva... Žito. Kako? Žito. Žito, fajn, tudi še en slovenski tak znak. Ja. Prav, še eno bo zaigral. Ti nisi taka. Tudi Slak. Ne, Modrijani. A hočeš tok? Ja. Prav, v redu, pa ne bodo Modrijani. Ti nisi taka in Alen Štuk Srebre. Thank you.
Fantje z vseh vetrov, Modrijani ali Alen Štuk Trebre iz glasbene šole Klemna Rošarja. Ja, fajn ti tole gre, odlično. A bo še kaj zaigral? Ali je to za danes? To za danes. To je to za danes, v redu. Kolikrat na teden pa greš ti tako na vaje? Enkrat. Pa vadita s Klemnom? Ja. S Klemnom, aha. Zakaj se rad vračaš na vaje? Kaj ti je tam kaj všeč? Se kaj novega naučim ali pa... Mi še kaj več poje v pesmi. O pesmi? Aha, tako, v zgodovini. Ja. Mogoče te je zato navdušil za Lojzeta Slaka tudi, a? Mhm. Se Klemen je drugač tudi dosti povezan, med drugim tudi sodeluje v koncertnem ansamblu Slakove glasbe. Ja. A si vedel to? Tudi ti tam nastopaš? Jaz ne. Še ne, v redu. Boš pa verjetno, ko bodo v vašem kraju s turnejo, boš šel zraven v zbor harmonikarjev pomagati. Mhm. Alen, hvala, da si prišel. A si pisal Miklavžu? Ja. Si kaj dobil, fajnega? Mhm. Aha, v redu. No, drugič izvemo kaj. Zmenjeno. Ja. Lepo se imej, hvala za družbo. In hvala vam, ki ostajate z nami, kmalu v studiju pozdravita Milena Vračko in Marjan Zgonc, skladbo Ljubezen goriše, predtem pa Sankaška polka Čakajoč na sneg. Blida starka je snega nasula, grev jo bele čevlje, zopet je obula. Z belo je preprogo, travnik pogrnila, a veseli potok v sledi moči. Žalostno čebljajo, niso nič veseli, nič se ne igrajo. Le mladina vriska, sanke že pripravlja, glej snežin možic že za vas ustoji. Fantič mat prisanka se, šti za ovinka, pa za njim boječe se stiska mala tinka. Tam na klancu za vas jo, dali se vse živo, sa mladina sanka se, zima je že tu. Čevlje, zopet je obula, z belo je preprogo, travnik pogrnila, a veseli potok v sledi moči. Ptički pa na vejah žalostno čebljajo, niso nič veseli, nič se ne igrajo. Le mladina vriska, sanke že pripravlja, glej snežin možic že za vas ustoji. Fantič mat prisanka se, šti za ovinka, a za njim boječe se stiska mala pinka. Tam na klancu za vas jo, danes je vse živo, sa mladina sanka se, zima je že tu. Tudi z oddaje najvišja smo bili prisotni v Cankarjevem domu na koncertu ansambla naše Avsenika gosti, tako da vidite.
Tudi naš glas, verjamem, da seže tudi na Gorenjsko, o tem smo že slišali, tako da hvala, ker ostajate tudi vi z nami. V današnjem večeru pa me veseli, da lahko pozdravimo tudi zabavno pesem. Glasbena združitev je pred kratkim ponudila skladbo Ljubezen gori, izvajalca pa Milena Vračko in Marjan Zgonc. Prepričljiva Milena Vračko in Marjan Zgonc, čeprav samo glasbena prijatelja, če lahko stopim takole v sredo. Dobar večer obema, kako je? Ja, zelo dobro. Ja? A ste že bili v najvižji kdaj v naši oddaji? No, tu pred leti, kako se imenovala oddaja, ne vem, ampak to je že kar 15-20 let nazaj. Kolegica Vračko,
Že takole pred TV ekrani pogosto je vidna? Ja, kar. Zadnje čase z gospodom Marjanom Zgoncom, sicer pa z glasbeno skupino, v kateri sem vokalistka in se imenuje Žur Band, se pravi, smo takšna skupina, ki naredimo žurke za vse priložnosti. Odlično, a je vaša skupina poskrbela potem za tale aranžma, za tele bobne v zadju? Ne, to pa je bilo druge narejeno. Mogoče bo gospod Marjan bolj podrobno povedal, kje je to bilo narejeno in v bistvu to je čisto posebej, ne, izven glasbene skupine Žur Band, tako da je pač to nekako na stran. Še pred tem morda, Marjan, vprašanje, če vas je sodelavka naslovila z gospod, verjetno ne gre tukaj za ljubezen. Sta zgolj sodelavca glasbena. Mi dva drugače, Marjan pa Milena, poznava se že toliko časa, pojeva skupaj, še kakšen duet bova naredila. Pa ni to niti prvi, ne, ki sta ga posnela. Ta duet je, oziroma posnela sva, moram reči, izredno sem vesel, je tudi na tem albumu, ki ga bote kasneje pokazali. Mi dva sva oba dva izredna ljubiteljna živali. Kuškov. In sva posnela pesem o kuških, kako se sprehajava neko parku in se tam spoznava. Ne? In to je bil prvi duet, drugi je bil tale, tretji je pa isti duet, samo v dalmatinščini. Lepo, odlično. Ja. A vam je ljubša slovenska beseda ali dalmatinska? Lejte, jaz sem šel dalmatinsko zato pet, ker so me povabili. Ne? A veste, mene so najdli na YouTube, dalmatinski producenti, oziroma producent, in sem šel z veseljem to posnet. Tudi avsini, ki so mi edinem Slovencu dovolili, da sem dve njihove pesmi zapel. Drugač pa, vse sem jaz Slovenc. Odlično. Ja, še preden rečemo, kakšno več, predvsem z vami, kar se tiče nove zgoščenke. Milena, se še obeta kakšno glasbeno sodelovanje, ker tale je odlično ratala. Ja, tudi radijske postaje so jo lepo sprejele. Vsekakor, led je prebit. Ne? Zdaj načrtujeva še naprej nove projekte. In celo, ne vem, Marjan, če lahko povem, pripravljava se tudi naslednje leto na festival dalmatinske glasbe. Lepo, čestitke, odlično. Ja, vokalni duet nas prepriča kot skladba prav tako. Sicer pa najlepša hvala, Milena Vračko, za obisko studio z Marjanom Zgoncem. Ostajamo v tem trenutku, pa gremo z videospotom naprej. Tri gitare. Sjedim sam tu u sjeni našeg dvora i na tebe opet mislim, stari moj, pa se sitim kad si ispod grana bora uz gitaru meni priča život svoj. Leti vrime, ono svakom nosi svoje, i dok trepneš za tren raspeše se sniv. Zato pamti tu gitaru, dite moje, i svom sinu sviraj pismu o ljubavi. Tri gitare, jedna stara, što kroz život vječno veže nas, i iz duše svakim stihom progovara o životu što proleti za čas. Zazvoni prikopnjace ovog grada, tu će ostat za sva vrimena. Muzika.
prime svakom od nas po srebri kosu, drugim putem jednom svako odlazi. Ali riči koje priča dida stari, kao ovi stihovi će ostati. Tri gitare, jedna melodija stara, što kroz život vječno veže nas. Iz duše svakim stihom progovara o životu što proleti za čas. To je oddaja Najviža z odličnim Marjanom Zgoncom, pa nadaljujemo pogovor o tej pesmi, ki smo jo pravkar slišali, tudi videli posnetek z prav posebnega festivala letos. Ja, to je festival Hrvaškega juga Opuzen 2018. Tukaj so se začele prepevati lepše pesmi, naprimer kot na Splitskem festivalu. Splitski festival je postal malo modern, modernejšo, tako kot pri nas tudi mogoče, ne. Kar ne pomeni, tistih, da je. Tistih melodij, ne, pa takih pevnih. In je zelo velik dren tukaj, je težko noter pride. Tukaj je bilo samo 27 izvajalcev, ampak to so bile znane imena, ne. Naprimer? Tako da sem jaz, naprimer, Klapak, Kambi, potem Maslina, solisti, tudi razni, velik takih zelo dejansko znana imena. No, moram pa še reči, da smo dele tretji na Topnači, to je pa lestvica v Splitu med 20 najbolj znanimi pevci. Tam so odlično, pa Petr Grašev, pa tale Intrade, pa res znana imena. In daj smo tretji, pa kar lezemo dol pred prvo mesto iz tola pesme. Kako to, da ste kot doštudirani študent opere pristali v dalmatinski glasbi? Ja, lejte, v dalmatinski glasbi sem postal, da se takole predvaja moja pesem tudi na Hrvaškem, sem nekaj let, ne, jaz sem že na trikrat na festivalu, ampak nikoli se pa nisem mislil, da bi Grand Prix, da bi bil zraven Grand Prix, ne, ampak jaz sem omejhen smole v življenju, veste, jaz sem le audicijo v operi naredil, znala operno pevko Undino Oto, ona je bila mentorca pevcev v Mariboru, ki si ne videli, je bila v Ljubljan, ampak jaz sem mogel vse v življenju bolj delati, pa nisem, denarja tudi nisem imel, a veste, žena je takrat še tudi studirala, mene sem pa mislil še en let v Italijo, poslej sem rekel, pa to pa jaz ne morem, tudi finančno, takrat bi mogel enega strica imeti, da bi mi malo pomagal, pa, ampak pač pa sem pa dve let pa pol sploh nisem pil, jaz sem svoje naredil, so mi rekli, pet, pa sem rekel, jaz sem svoje, pač toliko pa sem dokazal, da sem prišel res za audicijo pred komisijo za Petri Operne Arije, sem bil zelo ponosen, ampak kaj češ, nek so rekli, pet na to vdajo, pa pet na una vdajo, ne, sem rekel, sej, jaz sem daj na čist na posebni vdaji bil, pa kamer ne morem prijeti, zato, ker denarja nimam, ne. Pa sem, dober, pa sem, nisem pel nekaj časa in potem je bila pa res ena vdaja, ona in on, pa tale Mito Trefalt bil in tam sem vse le mijo zapel, pa so pa rekli, da ima tole s Martino Živelcem smo pa začeli snemati počasno in potem je nastala pesem Bil ga lep, nastala je Hvala ti, mati Marija. Ste dokaz, da nikoli ni prepozno za nove začetke. Ja, jaz kar pravim, pesem v spokon zdrži. Sicer pa ne glede na tiste strice iz ozadja, konec koncev vedno ljudje izberajo. No, a veste, to je pa prav gotov, ne, a veste, to
Če se ljudje želijo tvojo pesem pri čestitkah, to se pravi, jaz tega nisem mega vpliva imel, ne, kjer ga da ne, ne se pravim, prej sem povedal, pil bom toliko časa, dokler me bojo hoteli poslušati, ampak se bom pa trudil, da le vam spet imamo v delu ene dve pesmi, ki sta mogoče še boljše. Tale duet, ki je bil, gledava, da še kaj boljšega v duetu, pa solistično še kaj zapel. Odlično. In tudi tale duet, v katerem je zopet nanesla beseda, lahko slišite na čisto novi CD plošči, ja, zdaj je izdana. Ja. Zanima, a ste vi kaj prisotni tako na socialnih omrežjih? Grete v korak s časom? Kako mislite? Facebook, Instagram. Ja, ne, lejte, jaz sem to imel, pa jaz vstajam prečesto zjutraj, pol psa peljem, pa imam druge obveznosti, pa da še z računalnikom, pa to morate vi aktiven biti, to morate vi skozi bedeti na tem, pa odgovarjati, jaz pa to ne moram. Torej, kam po tole? Zadela. Prosim? Kam po tole? Če bi bilo na Facebooku, bi bilo jasno, sicer pa kje lahko vas pokličemo? Album, to je šlo, moram povedati, pri založbi Zlati zvoki, oni prodajajo to preko svojega, mislim, te vdaje, ki imajo, pa po trgovinah, ne. Tako. Tako. Tri gitare je naslov, kot je tele tri gitare videli vpred, to je pesem, to je album Tri gitare. Najlepša hvala za vaš obisk v studiju, upam, da kmalu zopet takole tudi v živo z Mileno Vračko. Sicer pa mi nadaljujemo z glasbenimi gosti, ansambel Dar prihajajo še pred njimi Mladi Pomurci, Mladost se ne ponovi. Razred, če ti ne gre, zamenjaš punco, če sitna je, če služba te mori, poiščeš drugo si, če si na tekmi grdo zgrešil, gotovo jutri boš gol zabil, priložnost se dobi, takrat, ko najmanj misli si. Le mladost se več ne ponovi, žal ti bo, da nisi znal užit najlepši dni. Če bi rad kasneje goljufal, ni popravnega izpita, mlad ne boš ostal. Ker mladost se več ne ponovi, srcu še ostane, vendar glava osivi. Bodi z nami srečen in vesel, da spomine lepe boš imel. Prvi sosed ti živce žre, se preseliš kam, kjer lušno je. In ti si še pečen, čeprav si poročen. Če stari avto je za odpad, ga pa zamenjaš, čeprav ne rad. Okrogel je ta svet, nov dan prišel bo jutri spet. Ne ponovi, žal ti bo, da nisi znal užit najlepši dni. Če bi rad kasneje goljufal, ni popravnega izpita, mlad ne boš ostal. Ker mladost se več ne ponovi, srcu še ostane, vendar glava osivi. Bodi z nami srečen in vesel, da spomine lepe boš imel. Ne ponovi, v srcu še ostane, vendar glava osivi. Bodi z nami srečen in vesel, da spomine lepe boš imel. To je oddaja Najvižja, ki pa v tem trenutku posreže z novimi glasbenimi gosti. Prav je, da opozorimo na narodno-zabavne ansamble, čeprav so na začetku njihove glasbene poti, kaj se z njimi dogaja, katere festivalske dosežke takole osvojijo, kje poskusijo in kje jim predvsem rata. Rok, dober dan, živjo. Dobar večer. Ansambl Dar pravite, da ste. Tako je. Odkot? Slovenske Konjice, Zreče, pa Rečica pri Laškem. Aha.
Ja, fajn. Mešano. In kdo je ansambel Dar? Ansambel Dar smo, je pet preprostih fantov, prihajamo iz kmečkega okolja, iz domačih krajev, bomo rekli. Vsi smo navdušeni nad narodno zabavno glasbo, nad lepo ljudsko pesmijo, nad obranim petjem in pa fajnim špilajem. Tako. Odlično. Glede na to, da vas danes ne bomo kaj stestirali, ali pa dejmo vas, a znate kako ljudsko uživo? A bi šlo to? Dejmo, ker če ste prišli že zaradi ene skladbe, se mi zdi, da je prav, da še nekaj takole uživo slišimo, zakaj pa ne? Ha? Se vam lahko malo pomaga. Ena ptička priletela, ena drobna ptičica, in je prav lepo zapila mi srce utolažila. Fantastično. Se mi zdi, da ste zelo prav upravičili vaš prihod sem, glede na to, da je to samo zaradi ene viže. Ampak bila je nagrajena, odlično ste se obnesli na letošnjem festivalu Guštan. Tako je, to smo zelo ponosni in veseli. Najprej sploh, da smo lahko nastopali, to je bil naš prvi pravi festival, da smo se lahko predstavili širši publiki še na tem področju, na malo bolj, kaj bi rekel, zanimivih. Na večjem festivalskem odru. Takole tudi izkušnja, konec koncev, ko ansambel prvič stopi na večji odr, ki ima občinstvo pred sabo. To niso heci, gledalke in gledalci. Zdaj lepa, ja, malo za šalo, tudi veliko zares. Ansambel Dar in skladba Kako lepo je. Za ljubezen sta kriva dva, ko se najde ta, ta prava se ne konča. Saj ljubezni splet, ki si že prek srca, je močnejši kot se spone tega sveta. Za ljubezen se vredno je potruditi tudi takrat, ko ti ne gre. Prava sreča za te vidno najde se, če jo znaš deliti s tistim, ki ljubi te. Kako lepo je zaspati dvoje, ko vidno viš, da lahko na nekoga zaneseš se. Kako lepo je zbuditi se dvoje, ko vidno najdeš, kar iščeš, to skriva se v njenih oči. Za ljubezen se vredno je potruditi tudi takrat, ko ti ne gre. Prava sreča za te vidno najde se, če jo znaš deliti s tistim, ki ljubi te. Kako lepo je zaspati dvoje, ko vidno viš, da lahko na nekoga zaneseš se. Kako lepo je zbuditi se dvoje, ko vidno najdeš, kar iščeš, to skriva se v njenih oči. Dvoje, ko vidno najdeš,
meškarišče, što skriva se u njenih oči. To je oddaja Najviža in to so odlični ansambl Dar. Danes z nami prvič in upam, da kmalu zopet. Naš pogovor se namreč počasi izteka. In glede na to, da se počasi izteka, tudi leto me zanima od vsakega člana posebej, kakšne so želje vam, gledalke in gledalci. Zdaj imaš priložnost, da se jim prikupiš. Ja, želim, da bi nas še naprej spremljali. Ja. Da bi se nekaj veselici videli. Odlično, to pa je tenor. Ha? Kaj pa ti želiš? Jaz želim, da bodo vsi zdravi, veseli, pa veliko dobre glasbe. Odlično, tudi z vaše strani. Tako pa poleg vsega povedanega še mogoče, se pravi zdravje, sreče, veliko dobre glasbe, plesa, veselja, pa vsega levega. Odlično, kaj si pa lahko od vas obetamo v kratkem? Od nas? Od nas, pri nas se vedno veliko dela, veliko delamo na novem repertoarju, veliko delamo tudi na lastnih skladbah, sigurno bo kaj novega tudi v naslednjem letu in pa seveda kak festivalski nastop. Ste že tako daleč, da lahko oddelate 50-letnico, na primer? Brez skrbi. Lahko, odlično. Selimo se v bistvu z ansamblom Dar, smo rekli v začetku oddaje, da nimamo posnetka, ampak ste snemali lepe prtičke od ansambla Nemir. V bistvu je bilo tako, ta pesem je bila izvedena na festivalu Guštan. Takrat smo izvajali pač kot netekmovalna skladba je bila na lepih prtičkih, potem tekmovalna je bila pa kako lepo je. V redu. V bistvu je posnetek. Ja. V bistvu je posnetek in zakaj si ga ne bi ogledali? Drage gledalke in gledalci, na festival Guštan gremo z ansamblom Dar, na lepih prtičkih izvedba sicer priredba ansambla Nemir. Vam, fantje, pa najlepša hvala za obisko studio in kmalu zopet. Hvala, že. Svetijo, ni treba veliko besed, ker zjutraj se ptice zbudijo, doma so najboljši ljudje. Ker starši se radi imajo, otroci so vredni zlata, ker praznik v hiši poznajo, se sreča vse dneve smehlja. Zvezeno je mnogo modrosti sveta. Vsi verci nekdani pa vsem so nam dragi, ker vsaka je misel prišla iz srca. Veseljem se dni, kdor z delom ustvarja si sanje, brez vsaki dolgo le živi. Nima nič grehov na duši, na večer brezkrbno zaspi. Kdor zjutraj zbudi se s poljubi, ljubezen mu kaže poti. Zvezeno je mnogo modrosti sveta. Si verzi nekdani pa vsem so nam dragi, ker vsaka je misel prišla iz srca.
radi, ker vsaka je misel prišla iz srca. Ker vsaka je misel prišla iz srca. Ne bi človek takole rekel, da so ansambel Dar prvič stali na festivalskem odru oziroma na odru takole skupaj sploh. Nadaljujemo s pesmijo. Ja, enkrat v življenju gotovo nastopi tudi Abraham. Zanj so posneli skladbo tudi družinski trio Pogladič. Danes ti praznuje spet svoj rojstni dan, prihitil je k tebi, tebi Abraham. Smo prinesli šopek, dobre volje ti, zdaj bomo zaigrali in zapeli si. Prežimo veselo, glasbo naj do ni, deset let je novo, pred teboj stoji. Družinski trio Pogladič so zopet z nami. Kar se pa Abrahama tiče, me pa zanima, a vas je več nad ali pod? Ja, večinoma smo že vsi nad, ne? Aha. Tako jaz tudi, ne? Že kar dolgo časa, kar sme Abrahama, ne? De, no, tole skladba je, ker se prijela na naših poslušalcev, no, tak da. Kaj se pa kaj spremeni po Abrahamu? A je res tak drgač življenje? Po Abrahamu se nič ne spremeni, po Abrahamu še bolj, mislim, moš več moči, ne? A ne? Pride ja. Nov zagon. Ne bi rekel, da se po Abrahamu. Uh-huh. Še človek ima več, vsega vseb, ne? Vaše poprečje gotovo nižata tista dva sončka, ki sta danes že prišla. Ja. Sicer sta vključena kakšno glasbeno šolo? Ja, oba obiskujeta glasbeno šolo. Monja se uči klavirja, a ne pa trobente. Lepo. Ja. Ja, čas je, da jo zopet povabimo, zakaj pa ne? A ne in Monja, dobrodošla zopet. A zdaj pa prideta s kraguljčki, a zdaj pa zda tudi Monja igrat. A si jo ti naučil? Ne, to znam, a... Pravijo po domač po defaultu. Ja. A si že to kdaj slišal? Ne, to še ne. Ne, v redu, po občutku, po ritmu, to da imaš vseb. Ja. Maš to vseb, ja. A ne, ritem. Ja. Ti raje... Aha, tole še vprašanje. A je težko istočasno pet pa istočasno takole udarjati? Ne. Ni težko. V redu, imam sam jaz s tem probleme. Zimski čas, družinski trio Pogladič za Nejem in Monjo. Štivajo,
je čas, zunaj je mraz, viter podi, smej skozi vas, v srcih ljudi pa je toplo. Slava vsi, otroci smo. Družinski trio Pogledi z Monjo in Anejem v studiu oddaje Najvišja. Se mi zdi, da smo vsi otroci takrat, ko pričakujemo dobre može. Kaj pa vidva, sta že pričakala prvega? Jasma. Kjer je bil zdaj na vrsti? Dedek Mraz. Miklavž? Ja. Aha, pa je še tak običaj, da Miklavž pride s spremstvom tudi do vas domov? Parkljeni pa to, Angelček, nič? Ne, pri nam ne. Aha, v redu. A pri Moni pa? Ne. Ne, ker sta pridna, v redu, lahko pride samo Miklavž. Pa sta mu napisala pismo? Ne, to ne. Aha. On prinese. Je vse en pusto. Ja. Aha, si bil priden. Ja. Super. Ja, nič, bota pridna še naprej. Najlepša hvala, ker sta danes prišla in upam, da se kmalo zopet vidimo. Ja. Fajn bota, srečno. Lahko še pol eventuelno na koncu daje skupaj zaželimo lepe praznike v imenu vas. Sicer tako. Pa praznično je 25-ica se približuje, Trio Pogledič. Ja, zdaj smo v 24. letom delovanja, tako da 25-ka bo kar hiter na okrog. Ne uide vam. Na to, da smo že toliko let skupaj, ne. Aha. Hitro čas beži, to je res, se tudi po otrocih vidi, ne. Ja. Tako hitro gre na okrog čas. Tako da bomo že kar 400-letja stari, ja. Kaj pa pravite morda na kak koncert, kar nekaj lepih viš se je nabralo? Ja, to je pa tako v teko. Tako da nekaj viš se je že nabralo, kar pestra zbirka, tako da upamo, da bomo to tudi tako zabeležili. Kdo ima glavno besedo pri tem? A boste vi ta zadnjo rekli, koncert bo? Glavno besedo imamo vse trije. Ne, lepo. Prej sem imel jaz, zdaj pa sta že me prerasla. Lepo, v redu. Družinski trio Pogledič. Še zmeraj navihani, tudi kaka polka je taka, naprimer tale, Švic. Thank you.
Vsi družinski trio Pogladič smo pa rekli ta mladi, da bomo imeli zadnjo do prihodnjega četrtka. Lepe praznične dni, kakor je že to veseli december, sicer pa lep večer in lahko noč. Spet prišel je čas, ko zvezde zažarijo, snežinke bele v jasni noči se lovijo. Očeh otrok se znova zaiskri veselje, skrite želje, sreča, tiho hrepenenje. Na jelki v kotu drobne lučke se bleščijo, po dolgem letu spet pri nas se oglasi. Žiček, dedek mraz, prišli so končno spet med nas. Za vsakega darila imajo, še odraslim nekaj dajo. Miklavž, Božiček, dedek mraz, prišli so končno spet med nas. Zdaj skupaj vsi veseli smo, ko novo leto čakamo. So končno spet med nas, za vsakega darila imajo, še odraslim nekaj dajo. Miklavž, Božiček, dedek mraz, prišli so končno spet med nas. Zdaj skupaj vsi veseli smo, ko novo leto čakamo. Miklavž, Božiček, dedek mraz, prišli so končno spet med nas. Zdaj skupaj vsi veseli smo, ko novo leto čakamo. Zdaj skupaj vsi veseli smo, ko novo leto čakamo.
Thank you.